nam lahko predstavite vašo novo knjigo Čuden prečudež? To je knjiga, ki je nastajala kar dolgo let. Avtorici sva Irena Kotnik, slovenistka, ki je izhajala svoje diplomske naloge, in pa jaz. Gre pa za zbrano folklorno pripovedno izročilo oziroma povedke in pravljice s kamniškega področja, od Šmarce do Velike planine, od Podgorja in vse do Mrtnika. Napisane so v narečju, tukaj zbranih kar 500 enot pripovedi, in mislim, da je to zelo zanimivo in pa lepo branje. Koliko časa ste pa zbirali? Ja, jaz sem približno 10 let, čeprav ne zelo intenzivno. Irena je pa tudi kar nekaj časa, iz tega je naredila diplomsko nalogo in iz njenega gradiva smo potem, njeno gradivo smo potem vključili v knjigo. Ampak treba je povedati, da so v knjigo vključeni še tudi drugi zapisovalci, naprimer zapisi Ivana Nograška, ki se s tem dolga leta ukvarja, Franceta Hladeta iz Rožičnega, ki je tudi tak zagret zbiratelj tega, kar se dogaja okrog njegovega kraja. Tudi Cevčevi zapisi so vključeni v knjigo. Tako je zelo veliko, širok izbor pripovedovalcev in tudi zapisovalcev, mnogi so pomagali, tako da je pred nami res bogata knjiga. Kje se jo pa da dobiti? Da se jo naročiti pri Mlehorjevi založbi. 2. decembra pa bomo imeli v naši knjižnici tudi predstavitev te knjige in bo takrat možno knjigo nabaviti. Drugače pa kar pokličte Mlehorjevo založbo. Knjiga je šla v zbirki Glasovi, urednica je dr. Marija Stanonik, zato smo se držali usklajene razporeditve po posameznih razdelkih. V prvem imamo pravljice od Kamniška Veronike pa do Gamsov z zlatimi parklji. V drugem razdelku so bajčne, kjer predstavljamo bajčna bitja od velikoplaninskih divjih mož prek raznih oblik hudiča, coprnc in do divje jage, ki bo menda zdajle v adventnem času lahko koga prestrašila, če bo preveč kolovratov po Kamenku. V tretjem razdelku so strašljive, tukaj so se ljudje srečevali z različnimi pojavi iz narave, ki so jih zelo prestrašili, mogoče so bili tudi kakšni nadnaravni pojavi. Četrti razdelek so legendne, o ustvarjanju sveta prek marijinih in svetniških povedk. Potem sledijo zgodovinske, kjer smo malo tako kronološko skušali razporediti zgodbe od tega, da bi včasih v Kamniku jezero in kako je strašno narastel, pa vse do rokovnaških in pa vojnih motivov. V socialnih prikazujemo predvsem revščino, mečken pa tudi mestnega okolja. Na koncu so anekdote o posameznih ljudeh, ki so zelo znani, naprimer Svatenškov Johan, to je bil mali bog, ki je napovedoval različne stvari, kaj se bo kaj zgodil. Na koncu etnološke, o Miklavžu, o Svetem večeru in o recimo Podgorski ohceti, o Frehu. Na koncu so pa šalive. Tu bomo slišali, kako so Tunčani kuhali tunški močeradovc, kakšen je ta tunški šnopc, o Grkmanovih povedkah iz prve svetovne vojne, kaj se mu vse zgodilo in se zraven tudi nasmejali.